Živjela! Danas, u današnjem videu, snimam Katie lookalike makeup tutorial. Ok, za vse, kar se sprašujete, kdo je Katie. Katie je igralka iz filma Polnočno sonce, Bella Thorne. Ja, če niste videli mojega prejšnjega videa, si ga pejte definitivno še ogledat. O tistem videu povem malo več, zdaj bom še malo na hitrco povedala. V četrtek, 22. marca, ja, jutr, je premiera filma Polnočno sonce oziroma Midnight Sun. V njem nastopata igralca Bella Thorne pa Patrick Schwarzenegger. Tako da, teda sta v bistvu v glavnih vlogah. Film je fulluštan, če bi rada zvedela malo več, je rešpekt prečekirati tis video, če ga še nisi videla. Na tem videu pa ja, delam makeup tutorial, inspiriran na njen videz. In še ena stvar, ta video je tudi One Brand makeup tutorial. To je znamka Rimmel London, pa še ni še konc. Počakaj do konca videa, ker tam te čaka tudi nagradna igra. Nagrajenci bojo trije, en bo prejel kozmetiko od Rimmel London, dva pa karte za jutri, tako da res počakaj do konca videa. Tako da, če bi rada videla, kot sem naredila tale make-up inspiriran od igralke Katie iz filma Polnočno sonce, gleda prej. Ok, pa začnimo s prvo stvarjo in prva stvar je definitivno puder. Jaz imam normalno do suho kožo, zadnji imam kar tako bolj suho, tako da danes se ne bom zafiksirala. Definitivno, če imaš pa masno kožo, je treba zafiksirati. Mislim, da gremo lahko naprej. Tako da bom ostala še kar na obrazu, uporabljam tole paletko. Definitivno naprej začnem z bronzerjem, tako da. Res vse ful dobro zabrišem. Pa pa čekaj, preveč naneseš? Zamaš drug čobič, pač ta malo večji. Čist. In greš samo čez. Zdaj grem na rdečilo, tudi pa je. Zdaj pa vzamem highlighter in ga nanesem vzdolž ličnic. Spet ne pretiravam, čisto vse tako v mejah normale, da vse gleda v bistvu naravno, no. Zdaj nanesem še tukaj gor, na cupid bow, oziroma nad zgornjo ustnico. Podloko brvi bom pa pol nanesla, ker bomo končali s senčkami. Ok, zdaj naslednja stvar so obrvi. V filmu nima nekaj ful izrazitih obrvi, tako da bom probala res narediti čim bolj naravne, tako da bom uporabila kar senčnik za obrvi. Evo in obrvi so končane, res steble je zelo lahko telat. Moraš samo paziti, da nisi pregrob. Zdaj pa učki. Za učke bom uporabila tole paletko. Vzamem blending čopič in vzamem tako smrtno rjavkasto barvo in je nanesem v mojo gubo. To bi stvari za začetna sečka. In zdaj bomo vedno bolj šli k temnejšim. Zdaj pa vzamem tak čopič. Zdaj bo vzamem tole rjavkasto senčko, grem pa takole v gubo, počas nanašam. Zdaj bo vzamem ta prejšen blending čupič in zabrišem. Potem vzamem takle čupič in vzamem najtemnejšo barvo v paletki. Ker ne bom delala eyelinerja, bom v bistvu narisala neko tako črto, ki bom itak potem zabrisala. Pojte, ko samo zabrišemo. Zdaj isto ponovim na drugem očku. In še zadnja stvar, vzamem eno shimmery senčko, da jo bom nanesla tukaj na ta predel. In ker se mi malenko zdi mogoče pretemna, jo bom v bistvu zmešala še s tole senčko. Vzamem še enkrat blending čupič in samo zabrišem, da ne bo vidnih nobenih prehodov. Vzamem tole senčko in jo nanesem po spodnji liniji. Ne čez celo linijo, ampak samo do polovice. Na začeten del, ker smo zdaj šli samo do polovice, na začeten del pa nanesem tole senčko, to se pravi tole shimmery. In to je vse, kar se tiče učkov, oziroma ja, vse, še maskara, tako da dajmo prvič sprobati, me že kar zanima, kakšna bo.
En trikac, če greš slučajno, ki z maskaro čez, ker se pač večkrat zgodi, da si kjo vackamo, počakaš, da se posuši, da ne greš zlatko in pač pa boš vse razmazala. Čakaj, da se posuši, vzamaš vatirano palčko in greš samo čez. Vse gre dol, vse gre super dol. Zdaj, če se še spomnite, sem rekla, da bom hajat pripravila tukaj pod spodi. Evo, zdaj pa še usta. Imam dva izdelka, eno tako rdečo šminkico, pa en glosek za čez. Šminko dam na prst in malo potakam. Tako naredim. To je trikrat, če pač nočeš toliko močne šminke. S tem tudi spada veliko bolj blago, tako da jaz imam pa še glosek. Pa drugačem pa vse izdelke postila tudi v infoboksu, da lahko pogledaš. Evo in to je bilo tudi to za ta make-up. Je tak bolj naraven. Pa še One Brand Drugstore make-up sem naredila, pravi video samo z eno znamko ličil, ki je drogerijska. Zdaj pa še čas za nagradno igro, kakor sem vam že omenila na začetku videa. Dva nagrajenca prejmeta karte za jutrišnjo premiero, to se pravi, vsak bo prejel dve karti. Tretji nagrajenec pa bo prejel, kakor sem že rekla, nekaj kozmetike od Rimmel, to se pravi tole maskaro, ko sem jo že uporabila danes, ni ista, to sem jaz uporabila, ta je vaša. Takle glosok tudi ni čist isti, tudi barva ni čist ista, kakor sem jo danes uporabila, pravi si povedam, ta mi je tudi ful všeč, jaz bi ga tudi imela. Vse, kar moraš pa narediti, da lajkaš ta video, si subscriber na moj kanal in v komentarje napišeš eno dobro misel, zakaj rad hodiš v kino oziroma kaj je dobra stran kina. In napisati zraven svoj mail, ker bom potem trem izmed vas na vaš mail napisala, da si zmagovalec oziroma tistemu, ki je zmagovalec, da je zmagovalec. Da je zmagovalec, meni se že jezik zapleta, tako da mislim, da lahko končamo počas. Enkratna igra traja danes do 8. Vidimo jutr. Ne pozabi, da je eno uro pred tem moj meet and greet, kjer se bomo lahko spoznali. To se pravi, ob 6 je moj meet and greet, kjer se bomo lahko spoznali. Tam bojo naprodaj tudi moji puloveri, kaj boste v bistvu tisti, ko boste prišli tudi prvi videl. Tako da, če še nimaš karte, res spečno naročiti, ker manjkuje to dobrih mest. Pa tudi, če boš danes zadela nagradno igro, pa že imaš karte oziroma boš že kupila karte, še vedno lahko zraven povabiš dve prijateljci, pa da lahko šli s tabo še gledati film. Jaz upam, da sem zdaj vse povedala, da nisem kaj pozabila, tako da jaz upam, da se vidimo jutri. Do takrat pa, čau!